Zdaj pa vabim gospoda Branimirja Brkljača, da se nam pridruži na odru. In sicer Branimir Brkljač je po izobrazbi diplomirani pravnik, ki je v zgodnjem obdobju svoje pravniške kariere isto se je okužil z virusom marketinga, ko je po službeni dolžnosti začel voditi projekt Kozmoniz. Tisti, ki ga poznajo, pravijo, da je dober govornik in da bi bil odličen odvetnik, zato je pravo za vselej postavil v kot. Ampak prav tako je gospod Branimir ustanovitelj studija Moderna. Njegov najnovejši projekt pa je Mokrin House. In sicer gre za globalno vas, ki so jo transformirali za delo in bivanje digitalnih nomadov, mladih vizionarjev, projektantov, kreativcev, inovatorjev ali preprosto pisarniških delavcev. Vsekakor nas o tem zanima več. In dobrodošli, gospod Branimir, pri nas. Hvala. Hvala. Ja, po takšnem uvodu dovolite mi prvo, da povem, da ta projekt, ki sem ga začel v Srbiji leta 1991 s Kozmodiskom, nikoli ne bi prišel daleč od tega nekega lokalnega projekta, da se v Srbiji nije začelo dešavati vse to, kar se začelo dešavati v začetku 90-ih let in da jaz nisem imel prijatelja iz starih časov, se temu reče, za moje lete primerno, da rečem stari časi. Sandija Češka, s katerim smo pol začeli to zgodbo, Kozmodisku, ki se je prelevila v Topshop in tako naprej. Ne. Govorim to zdaj zato, da je tudi to neki dokaz, kot je povezovanje v popolnoma nekih marginalnih zadevah te lahko pripele pol do ene priložnosti. Ne bom rekel samo poslovne, ampak tudi življenjske. Tako da v tem momentu, ko sem jaz iz moje domovine Vojvodine prišel v Slovenijo, nisem pričakal, da bo Slovenija postala moja domovina, pa jaz danes imam občutek, da je Slovenija moj dom. Ne glede na to, da ne vem, kam pripadam in da še vedno sem mal tu, mal tja, mal več avionov, ampak to je že druga zgodba. In to je zdaj uvod v ovo zgodbo, zakaj mi danes govorimo o sodelu, co-workingu. Sodelo je prvič ena beseda, ki sem jaz slišal, da je na nekem drugem jeziku razen co-workinga. Co-working mi je familiar. Ok, ni slovenska beseda familiar, ampak ok. Sodelo je ta prava zgodba. Kako je to možno? Dajmo prvo postaviti stvar v neki kontekst. Mi živimo v enem času, ki je zelo pomemben za celo našo civilizacijo. Ne dogajajo se pogosto momenti, ko se cel svet spreminja na en fundamentalni način. On se spreminja takrat, ko ljudje začnejo, zamenjajo način komunikacije. Mi danes ne bi mogli govoriti o sodelu, co-workingu, če ne bi bilo tehnološke revolucije, ki nam je to iz tehnološkega pripomočka v komaj zadnjih desetih letih prelevila v organ. To je del našega telesa, to ni tehnologija. Koliko vaše memorije je tle, koliko pa tle? Lade, jaz smo danes prihali iz Ljubljane. Nismo vedeli, kje je Kersnikova. Smo tipkali navigacijo. Sploh nismo razmišljali, ali bomo najdli, ali bomo poklicali. Ne. Ok, smo šli na mestni trg ali muzejski trg. Ne? Ampak končali smo z živo navigacijo. Tako, tako. Tudi je to simbolno. Ne? Ko se tehnologija industrijska, ne ova informatična, industrijska razvila, je kaj bila potreba? Da razvežeš človeka, ki je bil vezan za zemljo v feudalizmu. In da ga prikleneš za stroj ali pa za pisalno mizo. Takrat se je zgodila ta velika revolucija, nastala so mesta in je se svet spremenil. Kaj se danes dogaja? Danes nam se je ta organ nas je razvezal od delovnega mesta. Delo pa delovno mesto več niso povezani. Oziroma so še nekateri, vse več del, več ni vezano za delovno mesto, za fizično lokacijo. Kaj to pomeni? Mi zdaj govorimo o freelanceri, govorimo o svobodi dela, delaš od kje hočeš, daj hočeš.
I to je svoboda. Po eni strani je, ali ni samo to. Posledica tega je, su velike migracije, posledica tega su umiranje mest, posledica tega su umiranje vasi med drugimi. Ker danas ni potrebno da, da jaz sedim u fizičnem prostoru sa svojimi sodelavci. Sima sam lako online. Če se zaljubim že online, kaj pa da delava, ne? In zato mi zdaj govorimo o fenomenu co-workinga. Po eni strani nam to prodajo ko svobodo, po drugi strani, to je še boljša veznost, kad individualizira človeka in prepreč kakšne koli spremembe. Ampak to je zdaj čisto ena druga zadeva. Ne bomo zdaj od te dimenziji. Tisto, kar jaz hočem povedati, tisto, kar si razvezan zdaj od fizične lokacije, tam, kje delaš, ti omogočajo nekateri ljudje zdaj kombinirajo delo in putovanje. Če ti lahko delaš od kjerkoli, če ti je takšna služba, ti lahko putuješ pa delaš. In nastavi fenomen digitalnih nomadov. Ljudje, ki putujejo in delajo, ker več nisi vezan za to eno fizično lokacijo. Sami sebi imenujejo digitalni nomadi. Razmisli malo o tej spremembi. Kaj je za nas simbol nomada? Tisti, ki vzame svoj šotor ali pa hišo na hrbet in gre putovati. Novi model digitalnog nomadstva je, da ti identificiraš točke na planetu, kje bo te ta tvoja hiša čakala. In edino, kar rabiš s sabo, je to. Če tega ne bi bilo, moj projekt Mokrin haus ne bi bil možen. Kaj je Mokrin haus? To je eno zapuščeno posestvo, ki sem ga jaz, kad sem bil blesem, 15 let nazaj, 10 let nazaj kupo, ne? Kao bom jaz to prenovil, pa bo to fajn, pa tako naprej. Sem ugotovil, da jaz ne bom tamo, ne vem, koliko časa živel i gor pa dol, ne? Ampak potem sem srečal skupino mladih arhitektov, ki su naredili u te umiroči vasi Mokrin, ki je na severu Vojvodine, par kilometrov od Rumunije i nekih 10 kilometrov od Mađarske. Čist sam špic gor, ne? Su prenovili u zelo sodobno mesto. Če otipkate, evo, ne rabim da vam prospekt dam, lako vam povem, potipkajte mokrinhaus.com, ne? I boste videli za kaj gre. Su naredili eno zelo sodobno urbano točko u eni umiroči vasi. To make a long story short, ko bi mi rekli, ne? Kaj se zgodilo? Ljudje, ki su začeli prihajati, digitalni nomadi, u to vas, za njih ni bila zanimiva Budimpešta, Beograd, nekateri nisu ni slišali, ne? Oni su prišli u Mokrin. Zakaj? Kar su identificirali na te globalni mapi to kod eno od mest, kje oni lahko živijo, en tedan, en mesec, tri meseca, lahko delajo tako naprej. Zdaj si predstavljate iz te perspektive, da u eni umiroči vasi, u eni ekonomiji, ki je u velikih problemih, vi imate Malezica, Novozelanca, Angleža, Južnoafričana, ki delajo, skupi so, se pogovarjajo i živijo tam. To je model, ki je u co-working prepelo še en model, co-living. Oni nimajo občutak da pripadajo neki določeni točki. Pripadajo celem svetu. To je za njih normalno. To je še mehna skupina. Jaz govorim zdaj v tem momentu, kar bo to samo naraščalo. Zgodilo se pa je, da je zdaj ta model postao tudi model za revitalizaciju življenja u eni umiroči vasi kot je ta Mokrin. Pa neki Mokrinčani tamo zdaj in delajo, in pa se družijo, pa so na ta način postajo deo tega sveta. Ko to govorim, jaz vama ne govorim zdaj o tem, da je to uspešan projekt, ker jaz to še ne vem. Ta projekt je 3 leta v zagonu. To je nova stvar. Ne? Samo za mene je to fenomen in jaz zdaj po vseh teh časov grem u ta Mokrin haus, ki ga pele ena mlada ekipa, ki su tudi na nek način digitalni nomadi, se učiti, pogovarjati se s tistimi ljudmi, razumeti ta svet u katerem mi živimo i na katerem ta svet ostaje za mene, ena šola. I zato
ne glede na, na mojo poslovno kariero, ne glede na to, da ja, ne morem reči, da nisem bil uspešen v tem, kar sem delal, ne? Ampak jaz sem danes, v tej točki, izkušeni začetnik. To je moj title. Sem ponosen na vse to, kar sem naredil, ampak vem, da nič ne vem. In da zdaj se tem svetu moram ne prilagajati v smislu, kako bom lažje spelo stvari, ampak da bi ta svet razumel in da bi v njemu živel. In ko sem dobil vabilo za sodelovanje na tem simpoziju, sem bil, moram priznati, prvo presenečen, da obstaja, da, da je nekdo prišel sploh do te teme, ki bi jo izpostavil na enem ovakvem srečanju. In to so teme, ki bodo vse bolj pogoste prisotne v naših pogovorih. Dobra novica, ni dokončnih odgovorov, kam to pele. Ker kot jih vse sam omenil, co-working je lahko business opportunity za tiste, ki imajo denar in kapital in ko to gledajo kot real estate project. In to počnejo. Ampak zakaj ne bi razumeli to kot eno priložnost, če res danes svet globalna vas, ampak dejansko globalna vas, ker nikoli nismo se lažje povezovali kot se zdaj, zakaj to ne bi bila priložnost, da se nekatera mesta in nekatere lokacije revitalizirajo na ta nov način, da ta svet se poveže na eni drugi osnovi, ker paradoks današnjega sveta, s tem vam zaključuje, na eni strani smo vsi lahko povezani. Vi imate prijatelje na Facebooku, sledilce na drugih družabnih omrežjih, razumete besede. To je sve fajn, super, ampak a se skozi to ustvarja skupnost, ki zahteva eno interakcijo, ne samo sledenje, lajkanje in tako naprej. In zato, koliko se sliši absurdno, ampak je resnično, koliko god smo mi najbolj povezani kadarkoli v zgodovini naše vrste, je ključno vprašanje, ki ga vsi postavljamo, kje jaz pripadam. Prej so ti rekli, da pripadaš zemlji, pa podjetju, pa državi, pa veri, pa naciji, pa ne vem, vse to fajn. Ampak zdaj je taj sense of belonging bistveno širši. Ker je primarni sens obilonga, da pripadamo svetu. Ampak kako znotraj zdaj tega ustvarjati povezanost, kar mi smo socijalna bitja, mi rabimo to interakcijo, mi rabimo to energijo, ki jo izmenjujemo. In za mene so vprašanja, ki se bojo postavila, ko se pogovarjamo o co-workingu in co-livingu, prava vprašanja za prihodnost tega sveta. Se sliš mogoče pre resno povedano, ampak je to dejanska stvar. In to, kar vi tle ustvarjate na ovom malom prostoru, da zbirate ljudi, da se oni pogovarjajo, da so interakciji, to je ta začetek. In vse se začne od malega. Od ove sobe. Od one vas i mokrin. Jutro pa do sveta. Hvala.